pozdravljeni na prvem dogodku pozitivne akademije stranke Pozitivna Slovenija, namenjenem razpravi o univerzalnem temeljnem dohodku. S temi dogodki želimo v bistvu odpreti prostor različnim temam, predvsem pa želimo odpreti prostor različnim diskurzom, kar nam je danes bolj ali manj uspelo. Povečanje gospodarstva še ne pomeni samo po sebi tudi, da mu bo sledilo večje število delovnih mest. Ker dejstvo je, da tehnološki napredek, digitalizacija ne potrebuje veliko delovnih mest, prinaša pa veliko dodano vrednost. Mi se soočamo s tem, da ljudje delajo, pa so na pragu revščine. Ali je delo samo tisto, za kar dobimo tudi plačo, ali je delo tudi kaj drugega? Je delo to, kar opravljajo, če dam zdaj primer, gasilci? Je delo to, kar upravljamo, ko vzgajamo otroke? Je delo to, kar delamo, ne vem, v društvih? In še polno drugih stvari. In UTD sam po sebi se mi zdi dobra ideja. Tu lepa nastane en miseln preskok, ki ga je najbrž zelo težko premagati. Ali je to ekonomsko mogoče narediti ali ne? Ekonomsko je seveda to mogoče narediti tako v Sloveniji, tako v Evropi, kot v svetu. Druga stvar je pa, ali je to politično in socialno mogoče narediti. Tu sem pa jaz postanem skeptičen glede tega, ker na vsak način to zahteva neke prerazdelitve, ki jih velik del ljudi ne bo sprejel, pri čemer so včasih nepričakovani za ta obliko tega temeljnega dohodka liberalci, kot je bil prej omenjeni Friedman, ki je predlagal negativni davek, ker je nekaj podobnega kot univerzalni temeljni dohodek, nekje pridete na ničlo in tako naprej se davki plačujejo, do tem pa ne. Pomembno se mi zdi, da veste, da je izmerjena seznanjenost za to idejo v Sloveniji bila spomladi prejšnjega leta okoli 30%, medtem ko je bila jeseni, torej še daleč pred vrhom te kampanje, že 70%, kar pomeni seveda, da se seznanjenost povečala za 100%. Jaz sem prepričan, da lahko zdaj govorimo že o tem, da je vsaj kot ideja prepoznavna med 4/5 odraslih Slovencev. Lahko predlagamo seveda različne višine, ta je tisti parameter, ki je najpogosteje predmet pozornosti, vendar jaz bi vas svaril pred tem, da se fiksirate na in da pozabite na ostale. Obseg prejemnikov, ki sem ga zdaj omenil, je gotovo pomemben. Gotovo je prav tako pomembno tudi obstoj ali ne obstoj storitev klasične socialne države ob samem univerzalnem temeljnem dohodku in seveda, kako da ne, tudi davčna politika. Mi ekonomisti dejansko, ko slišimo nekaj brezpogojno, nekako težko to sprejmemo in tudi zelo ugledni ekonomisti, ko so razpravljali o določenih oblikah UTD-ja, vedno je pogojevanje. Pogojevanje ne v smislu pogojevanja glede na dohodke in premoženja, ampak pogojevanje ali omejevanje na določene skupine. Naša pokojnina, ponavlja, je imela te zametke, pa jih nima več. Se pravi, tako gledano smo mi naredili en strahotni korak nazaj. In pokojnina, po mojem, bo čez 10 let v Sloveniji morala, se bo moral jeti na sistem, kjer je v bistvu univerzalni element plus element, ki je vezan na delo. Mladi ljudje se večinoma, ne, tam nekje 75-80% zaposlujejo v prekarnih zaposlitvah, predvsem v projektnem delu, nestalnem delu, delu za določen čas in tako naprej. Zdaj, prekarne zaposlitve ali pa ne, ta tip zaposlitev samih po sebi najbrž niti ne vem kakšno strašno zlo. Če je zadej univerzalni temeljni dohodek, pa ni zlo. Če ga pa ni, pa je zlo in to veliko zlo. Za uvedbo temeljnega dohodka, ki bi se financiral iz okoljskih davkov, bi lahko izpeljali prehod v pravično, nizkooglično družbo v 2 vzporednih potezah. Obe potezi pa izhajata iz skupnega izhodišča, gre skratka za individualizacijo naše skupne družbene lastnine. UTD je v bistvu dohodek, ki ga lahko upelje
politična skupnost, ki pa ni nujno nacionalna, lahko je del nacionalne države v smislu regionalno, lokalno, lahko je to neka regija, lahko je mesto, lahko je celo vas, kot kaže recimo pilotni projekti v Namibiji, lahko je pa tudi del, lahko rečemo temu, neke supranacionalne enote, kakršna je Evropska unija.